Pozdravljeni, dobili smo polfinalne pare, trije klubi so gladko šli čez četrt finale, Ptuj in Meteortas pa sta igrala tretjo tekmo, poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Po presenetljivi zmagi na Ptuju je Meteortas šele po streljanju 6 metrov klonil proti udeležencem letošnjega zaključnega turnirja v pokalu. Imeli smo odločilno tretjo tekmo. Dobovec se je sprehodil na obali in drugo leto za povrstjo napredoval na račun Bronxa. Litija se je na sosedskem derbiju otresla mlinš, medtem ko je Siliko potrdil, da mu dvorana v Kobaridu zelo ustreza. Pogledali si bomo še v Lige mladih, bili smo v Rogatcu in Ljutomeru. Dobre polje pa si je zagotovil obstanek med prvoligaško druščino. Litijani so želeli ekspresno zaključiti četrt finalne obveznosti. V Zagorju so proti Mlinšam do tega trenutka igrali dvakrat in vsakič dosegli 5 golov ali več. V 8. minuti je Brzelak prišel do odprtega strela, kralj je žogo branil, Jefferson pa je spremljal akcijo in popeljal Litijane do prednosti. Pet minut kasneje je tako Costa Ferreira imel prosti strel na 9 metrih. Našel je osredkarja, ki je z levo nogo še drugič zatresel mrežo mlež. 2:0 ni bil rezultat, ki bi Litiji zagotovil mirno nadaljevanje. Je pa zato poskrbel Trdin, ki je v 25. minuti prejel drugi rumeni in posledično rdeči karton. Litija je igro z enim več izkoristila in Vrhovec je potrojil prednost. V 32. minuti smo videli še drugi gol na tekmi Jeffersona, Brazilca, ki je kot zanimivost pred 10 leti osvojil naslov svetovnega prvaka. Mlinše pa so odgovorile s mrkoljem. Zdaj so Mlinša šle na vse ali nič. Brzelak je v 37. minuti branil poskus domačih, gol je bil prazen in slovenski reprezentant je zadel mrežo. V prvi ligi je to zanj že 24. zadetek. Da je bil rezultat na koncu malce lepši za gostitelje, pa je poskrbel smrkol z 10 metrov. S tekmo smo, vsaj jaz osebno sem zadovoljen, no? Čeprav rezultat 5-2, z rezultatom ne, s tekmo ja. Dali smo vse od sebe, saj moj mnenje je tak. Sem zadovoljen, ponosen na naše igralce. Čestitam gostom z Litije, ki so unovčili svoje kvalitete, ki so zabili in na konc najbrž zasluženo zmagali. No? Tako da čestitam in srečno naprej Litije. Na tej točki se naša sezona zaključuje. Zadeve je treba preanalizirati. Najprej se vzeti kak teden čiste pauze zaslužene. Malo pogledati za nazaj. Kje imamo še rezerve, kako bo prav do naslednjega leta, mogoče kako malo svežiti ekipo, kako mogoče spraviti klub na višji nivo, tako organizacijsko kot tudi na samem parketu. To je pa to, jaz načeloma sem sezono zadovoljen, bili smo 7 poredni deli, ušpili za 6-5 mest do zadnje tekme, tako da tukaj nam je realno zdaj le mesto. Ne? Zdaj, če o karkoli več, bomo mogli pa še kaj narediti. No? Ampak nad igralcem, nad support ekipo, navdušen. Mlinši grejo naprej. Ja, super smo odigrali, mislim, zadovoljni smo, glede na to, da je bilo dosti problemov na dan tekme, veliko poškodovanih igralcev, veliko. Bili smo res na pol sestavljeni in na konc, ki je bilo treba, smo se zbrali in odigrali, glede na situacijo, super tekmo in 2-0 četrt finale, kakorkoli. Super rezultat in zadovoljni smo s četrtfinalom, zdaj pa naprej dvigujemo formo za polfinale in že komi čakamo na prave tekme. Da se Dobovec na obali dobro počuti, ni skrivnost. Na 5 predhodnih gostovanjih so vselej zmagali gol, razlika pa je bila kar 24-4 v korist državnih prvakov.
V tretji minuti so se gostje lahko dvakrat veselili. Sprva je dolgo žogo sprejel Turkin z elegantnim lobom Matira Mordeja. Nekaj sekund kasneje je bil čujec na pravem mestu v osrčju kazanskega prostora za 2-0. V 15. minuti je bil čas za Matoševiča, hrvaški reprezentant je streljal svojo šipkejšo nogo levico, žogo pa je uspel spraviti po tleh mimo Mordeja. Ob polčasu je bil rezultat 3-0. V 5. in 6. minuti drugega polčasa pa je znova udarila naveza čujec Matoševič. Primorski predstavnik v dresu Dobovca, ki je zadnjo tekmo izpustil zaradi poškodbe, je močno sprožil z levico. Biskovitega strela Mordej ni uspel prestreči. Matoševič je na to izkoristil pol protinapad in ni zgrešil v akciji 3-2. Na tej točki je Bronx izkoristil bonus prekrškov, Cesarec se je še enkrat izkazal za zelo zanesljivega strelca z 10 metrov. Bil je natančen v 31 in nato še v 37 minuti. Igralec številko 19 je tudi zapečatil tekmo pri 8-0. Zanj bo to strelsko najuspešnejša sezona, dosegel je 16 zadetkov, predtem pa se je njegov osebni primat v eni sezoni ustavil pri številki 6. Presenečenje je pripravil Meteorplast, ko je na prvi tekmi premagal Ptuj in je bil le korak oddaljen od polfinala. Poglejmo. Andrijašević. Lepa priložnost in gol Andrijašević. Lepa akcija, ni kaj. Kriva samo na levi strani Ruiz, nova napaka, Rednak. Na levi strani Andrijašević. Danes smo že videli odlično preigravanje Andrijaševića v 7 minuti. In zdaj 2-0. Zdaj je priložnost za Ptujčane za 3-0 in avtogol na koncu. Debeljak, napada ga Gozdnik. Zdaj Šnofel. Šnofel odlično in gol! In pa Dobovec proti Bronxu, Miškopi. 5-0 in gol! Bum, bum! Alen Ruiz! Ne. Ne. Kazenski streli, po moje. Streli. In Brarica. Ujoj. Andrijašević. In gol. Zadeva. 5-5. Pasariče. In Pasariče. Alen Ruiz. Bum, bum. Obramba pa vratar Anžela. Mislim, da se Anžel dotaknil te žoge. Tjaš Lovrenčič. In mimo Rednak. Dolg zalet Adriana Trstenjaka. In gol. Caf je bil na žogi. Mislim, da stavim na ručno. Ručna. Za zmago Ptuja. 1-1 v zmaga. Pa ja, klasika, težko odigramo tekmo z dvema odličnima polcetoma. Prvi polcet je odlično, 3-0 povedemo, imamo šans
da zaključimo tekmo. Potem drugi polcajt, spet z nekih naših glupih napak, dobimo gol, na koncu dobimo na 3-3. Sreča, na koncu bo penali, zmaga naša, ampak ni da zaslužena. Torej bo videlo se, kdo bo boljši, kdo bo imel boljši dan. Jaz upam, da mi in da zmagamo. Tjaš Lorenčič, zdi se mi, da ste v prvem polčasu zaigrali v velikem, velikem krču. Tu je bil enostavno veliko boljši, vrnili pa se s tistim golom v 20 minuti na 1-3. Sigurno nas je tisti gol vrnil v tekmo. Vedeli smo, da je to samo začasen krč. Neka ta gol pa je prelomil tekmo in mi smo se potem na krilih navijačev, ki res danes so bili fantastični. Predvsem na njihovih krilih smo se vrnili v tekmo. Mislim, da zasluženo prišli do kazenskih strelov. Na koncu še enkrat čestitka obema vratarjema Ptuja, ki sta obranila. In nič, gremo na tretjo tekmo na Ptuj. Upamo na najboljše in gremo po polfinale. Vsi vemo, kak je igralce ima Ptuj, koliko je tu vloženega v klub. Da so tudi tujci pri klubu, mi smo mlada, zelo mlada ekipa, mislim, da v poprečju okoli 20 let, ampak z našo borbenostjo, z našo željo, predvsem željo, lahko dosežemo tudi ta velik rezultat. V kobariški športni dvorani je bilo slavnostno, Nejc Hozjan je namreč prijel lovoriko zlato žogo za najboljšega igralca leta. Sicer sta se Oplast in Siliko srečala že petič v letošnji sezoni. Poglejmo.
Poglejmo si rezultate drugih tekem četrtfinala. Dobovec je v gosteh odpravil Bronxe z 8-0, Litija pa je 5-2 premagala Mlinše, prav tako kot Ciliko s 5-2 Oblast. 6 metrov so odločili srečanje v Ljutomeru, obe ekipi sta se ponovno srečali še na odločilni tretji tekmi, k temu paru pa se bomo še vrnili. Še prej pa povejmo, da sta se za obstanek udarila Dobre polje in Miklavž TBS Team 24. Po prvi tekmi, ki se je končala z remijem, so Dobre polci slavili na drugi in ostajajo s prvoligaškim statusom. Zdaj pa se vrnimo k četrtfinalnemu srečanju Hiše Daril Ptuj in Meteorplast Šicbara. Slednji so dobili prvo tekmo, nato pa po 6 metrovkah izgubili drugo. Tretja pa je spet pripadla Ptujčanom, ki so v zadnjih 10 minutah strli nasprotnike. V polfinalu imamo torej par Dobovec, Hiša Daril Ptuj, kar je ponovitev letošnjega finala pokala, Litija pa poigrala s Silikom. Prve tekme so na sporedu že ta konec tedna. V naslednjih 5 minutah pa se bomo pomudili pri mladih. Posnetki prihajajo iz Rogatca. Na drugi tekmi polfinala sta se srečala Dobovec in Hiša Daril Ptuj. Prvo srečanje se je končalo z rezultatom 8-7 za tokratne goste. Slednji so bolje začeli in po prvih 8 minutah vodili s 3-0. Dvakrat je zadel Letonja, enkrat pa Krašovec. V 10 minuti je Dobovec imel na razpolago najstrožjo kazen, ki jo je tudi uspešno pospravil v gol. Da pa gostitelji ne bodo kar tako hitro obupali, je potrdil Herček. V 16 minuti je bilo 3-2. Prvi polčas se je sicer sklenil z vodstvom Ptuja 4-2, povišal je Habjanič. Takšen kot zaključek prvega dela je bil tudi začetek drugega. Igralci iz mesta Kurentov so zbežali na razliko 5 golov. V obdobju 3 minut so 3-krat premagali domačega vratarja, po 2-krat je bil uspešen Krašovec, enkrat pa Letonja. Če so bile prve minute po godu Ptuja, je bilo nadaljnjih 7 povsem v korist Dobovca. Pod mladek članskih prvakov je naredil delni zid 4-0 in 10 minut pred koncem je bilo na semaforju znova tesno 6-7. Ptujčani pa so kljub temu imeli nekaj več moči. V 35. minuti je Jevšenak zadel za 8-6. Zadnjič pa je na gol razlike svoje pripeljal Križan. V 40. minuti je Ptuj z 2 goloma sprva Veliča in nato še Letonje potrdil zmago ter uvrstitev v finale, kjer se bo srečal s Slovenskimi Goricami. Dobovec pa bo za bron igral proti Meteorplast Šicbaru. V Ligi U17 pa so bile naše kamere na povratni tekmi za 3. mesto. V Ljutomer je prišla zasedba Dobre polja, ki je prvo tekmo dobila 6-3, a so bili gostje precej zdesetkani. Vidim, Dobre polci so že v 2. minuti povedli, na to pa je v 2. polovici prvega polčasa le zagnal domači stroj. Perko, Jambriško, Zamuda in še enkrat Jambriško so postavili stvari na svoje mesto. Ob odmoru je bilo 4-1. Drugi polčas so otvorili Dobre polci z nižanjem. Pahovič je bil uspešen, sledila pa je serija 3 golov Meteorplasta. Še drugič na tekmi je bil uspešen Perko, potem pa 2 gola Grizolda. Yeah!
Zadnje 4 minute so odprli gostje znižanjem, a scenarij tekme se ni spremenil. Meteorkast je vedel, kaj mora storiti. Bronasto kolajno so zapečatili še s 3 goli in visoko zmago 10-3. Jaz najprej čestitam ekipi Meteorplasta za fantastično zmago proti zelo dobri ekipi, bom rekel. Moja ekipa je odigrala danes tekmo, bom rekel, isto kot v dobre polju, ampak kot vemo, Meteorplast je bil oslabljen prvo tekmo. Ko pridejo kompletni, so fantastična ekipa in lejte, ta tekma bi mogla biti za naslov državnega prvaka, ker še zmeraj mislim, da so igrale dve najboljše ekipi v Sloveniji trenutno pri selekciji v 17. Najprej čestitke fantom, danes pokazali, da igrajo srce za ta klub. Uspelo nam je spobrniti rezultat z prve tekme. Šlo je na tesno s prvim polcajtom, glede na drugi polcajt pa smo vrnili še vse določene zadeve v našo stran in se zdaj zasluženo veselimo tega brona. Ja, tekma je bila napeta do konca. Mi smo se sicer borili, ne, kar se nam je obrestovalo. Pač to smo tudi upali, da nam bo. Tako da, pač upravičeno tretje mesto, upali smo sicer na več, ampak je kaj, ne, tretji smo. Poglejmo si še v najstarejšo ligo mlajših, v 19, takšna je lestvica po nepopolnih odigranih 19 krogih. Vodi ekstrem pred Meteorplast Šicbarom, Bronx ima 5 točk za ostanka za prvim, a tudi tekmo manj. To so tudi 3 ekipe, ki se bodo brškone potegovale za naslov. Siliko ima namreč že večji zaostanek, a do konca je na razpolago še kar nekaj točk in se lahko marsikaj spremeni. V ženski ligi je moštvo ŽNK Celje imelo prvo zaključno žogico po 2 zmagah proti slovenskim Goricama, so se tokrat igralke, ki jih zaznamuje rožnata barva, izkazale bolje kot na prejšnjih 2 obračunih in si doma priigrale prvo zmago. Rezultat je bil 3-2. Četrta tekma se znova igra v Celju, na sporedu pa bo v petek 15. aprila. In to je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratni oddaji, se znova vidimo prihodnji teden.